Hej, Damjan Mlakar, Jugo Slovenija, for European Masters Throwdown 2018 qualifier 1 and 2. Roller. Weight. 10, 2.5. 20 kilo bar. Same here. Ja. A ti kaj vmes prežigam? Ha? Prežigam vmes. Vmes, pol, ne drugo. Zdaj je vmes. Jaz sem zdaj, da ti začneš burpi. Ne, vmes prežigam. Ok. Drugo, pol nekje smo, ko imaš 25 rasterjev, ne? Pa žgem. Ena. Dva. Tri. Štiri. Pet. Šest, sedem, osem, devet, deset, enajst, dvanajst, trinajst, štirinajst, petnajst, šestnajst, sedemnajst, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 še enega, 30. Se mu rekla, ura tudi videti. Eden, dva, tri, štiri, pet, šest, sedem, osem, devet, deset, enajst, dvanajst, trinajst, štirinajst, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
60. Enaindvajset. Dvaindvajset. Triindvajset. Štiriindvajset. Petindvajset. Še pet. Šestindvajset. Sedemindvajset. Osemindvajset. Devetindvajset, še enega. Trideset. Či ura se mora skozi videti? Ha? Ura se mora skozi videti. Je še dvanca. Minuto, pol. Kako ne, nadim? Stavljši se bil za dve minute, ne? Zdaj se bom poprej. A zdaj mogu biti zapomniti najboljši. Kako ne grem pržgat v mesto? Stav mjec. Šti? Pa zdele, ja, se ti začne. Zdele ga pržgi, preden bi začel. Še minuta. Prav se 20 sekund. Požgi si unga. Si jih pržgal? Nisem. Ja. Mislim, da šli dva ena, no? Ja. Prav. Tri, dva, ena, go! Eden. Dva. Tri, štiri, pet, šest, sedem, osem, devet, deset, enajst, dvanajst, trinajst, štirinajst, petnajst. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, še 8, 23, 24, 25, 26, 27, še 3, 28, 29, še enega, 30. Thank you.
3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 11 minute. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. 21. 22. 11:45. 23. 24. Ajde. 25. 26. 12 minut. 27:23. 28. 29. Še enega. 30. Pa še posnem, kaj je. Okay.